Povej, kakšna je razlika med nekom, ki je odvisen od alkohola in cigaret, in nekom, ki je odvisen od teka in fitnesa? Razlika je, da je odvisen od od drugega vedenja ali pa je odvisen. Saj že, če nekdo reče, da je odvisen od teka, pač pove, da je odvisen. Ne? In če nekdo pove, da je odvisen od alkohola, sam pove, da ima odvisnost. In odvisnost pomeni, da pretirava z določenim, ali pa da si pretirano odvisen od določenega vedenja ali pa substance, da si lahko manj odvisen od nečesa drugega. In če se oseba boji, recimo, biti bolj povezana ali pa bolj globoko iti v neko področje življenja, gre pa zaradi zakona o ravnovesju preveč globoko ali pa je preveč odvisna od nekega drugega področja življenja. Tako da tehnično gledano sta obe odvisnosti podobni in imajo enak izvor, ne, da ker je nečesa nekje premalo, je pa nekje pretiravaš na drugi strani in zaradi tega pretiravanja tukaj ti ni treba vedeti ali pa se soočati, da imaš pa nečesa na tej strani premalo. Jasno pa je, da je treba ločiti med uporabo pa zlorabo in zdaj, če si odvisen od nečesa, to avtomatsko pomeni, da to zlorabljaš. Zdaj, če si ti to rečeš ali pa ne, če to priznaš ali ne, je drugo, ampak zloraba nečesa, ker je avtomatsko tudi odvisnost, pomeni pa, da če nekaj zlorabljaš, se bo to razgradilo, bo šlo v entropijo, bo šlo v razpad. In najbolj jasen indikator, da recimo zlorabljaš, ne vem, fitness, je, da imaš zaradi tega vedno več poškodb, vedno več kroničnih težav, z koleni, z gležnji, z, ne vem, stopali, z kolki, z hrbtom, ali pa s kakimi drugimi bolečinami vezanimi za to, čeprav se ukvarja z nečim, kar ne bi bilo zdravo in koristno za telo. Ne. Se na koncu koncev tudi, ko gledate na raziskave, določena količina alkohola je za telo v redu, določena količina nikotina je tudi v redu, samo spet ali uporabljaš ali zlorabljaš. Ne. Tako da dejansko pri vseh 4 odvisnostih je v ozadju teh odvisnosti, da je nečesa premalo in da oseba tistega, česa ima premalo, noče videti ali pa je na tem področju premalo čustveno zrela ali zavestno ali podzavestno, da bi se upala iti v dvig tistega, česa ima premalo, in ko bi dvignila to, česa je premalo, bi zmanjšala tisto, česa je preveč in pa bi šla v večjo uravnovešenost in pa bi pač rada tekla, ne, ali pa rada spila kozarec vina ali pa kozarec piva, ali pa pokadila 1 ali pa 2 cigarete na dan, ali pa bi recimo, ne vem, cigaro, ki je drugače spet, ali pa pipo, ki je spet drugače, ampak bi recimo to uporabljala, ne pa zlorabljala. In zato je tudi tudi v tem programu vam to razlagam, ne, da za dvig, za odpravo odvisnosti, ki jo pa ne moreš spet odpraviti čez noč, ker pa je to spet prehiter. Ne, in tudi na splošno ljudje rečejo, ok, od jutra naprej ne bom več kadil. Seveda je to nemogoče odvisno vedenje spremeniti na hitro, ker je odvisno vedenje vezano na podzavestne vzorce. Podzavestne vzorce pa ne moremo spreminjati na hitro, oziroma podzavestne vzorce ne moremo na hitro spreminjati v boljše, lahko pa spremenimo v slabše. Ker spreminjati podzavest je tako, kot, ne vem, vzgajati drevo. Raste počasi, posekaš ga pa lahko zelo na hiter. In če ti rečeš, od jutra naprej ne bom več to delal, boš neminovno v relativno kratkem časovnem obdobju to odvisnost, ki si jo opustil, boš nadomestil z neko drugo odvisnostjo, ki je prej nisi imel. Je pa lahko to, da boš recimo nehal kaditi, pa boš pa več tekel, ker je recimo načeloma bolj zdrava odvisnost od kajenja. Sam, če dolgoročno pogledaš, bo pa ta oseba zaradi odvisnosti od teka, zato da ne gre nazaj kaditi, razvila pa v telesu kronične poškodbe, ki so značilne za tek,
ne pa unih, ki so značilne za kajenje. Ne. Sam ne bo pa v redu. Sam seveda, to so časovna obdobja daljša, to ne govorimo o tednih ali pa mesecih, ampak o letih.